Pred nami je nekaj vrst lokov za godala. Kateri lok je primeren za vaše glasbilo, katerega izbrati? Sem Nejc in naj vam danes povem nekaj dejstev. Uporabil bom loke Maxtone proizvajalca, ker jih pri nas lahko dobite v največji izbiri. Te loki so pa primerni za uporabnike v nižji glasbeni šoli, študente, ljubiteljsko igranje in tako naprej. Vsako godalo ima svoj lok in je lepo rečeno muza vašega inštrumenta. Kaj je značilno za violinski lok? Za violinski lok je značilno, da je najlažji od vseh lokov. Sestavljen je iz lesenega dela, sestavljen je iz žime in pa žabice, ki je prav tako lesena in pravokotne oblike. Žabica je namenjena napenjanju loka pred igranjem. Kako ugotovimo? Najhitreje ugotovimo, da gre za violinski lok. Na violinskem loku je žabica pravokotne oblike, na čelskem loku ali violskem loku pa ima žabica tolo krivino. Tako lahko na prvi pogled ugotovimo, za kateri lok gre. Zakaj se razlikujejo cene pri lokih? Seveda je največ vpliva na to kvaliteta izbranih materialov. Kako je les sušen, kakšno žimo se uporablja, kakšna je benovina za žabice se uporablja in tako naprej. Če govorimo o najdražjih lokih, ki presegajo neverjetne cene, so na primer kovinski deli narejeni lahko iz žlahtnih kovin in tako naprej. Loki so, če govorimo o prerezu lesenega dela, lahko okrogli ali pa osemkotni. Z osemkotnim lokom pridobimo na trdnosti, prav tako pa mu ostane tudi prožnost. Poznamo tudi karbonske loke. Za karbon je značilno, da je lahek in ima odlično trdnost in trdoto. Prav tako ni občutljiv na vremenske pogoje kot tudi mehanske. Tako, če govorimo o violinskih lokih in imamo in smo lastnik violine v velikosti ene polovice ali tri četrt, mora biti lok prav tako te velikosti. Potem imamo tukaj violski lok, ki je le za odtenek daljši od violinskega. Na žabici ima tolo krivino in bistveno bolj gosto žimo. Čelski lok je težji od violskega loka in violinskega loka, vendar je krajši. Težje je zato, ker je debelejši lesen del, ker ima večje napetosti in prav tako je žima tudi gostejša. Spet ima lok krivino. Pri lokih za kontrabase poznamo več vrst. Eden je nemški, drugi je francoski. Predvsem se razlikujeta v dolžini žabice in pa v dolžini tega dodatnega dela. Kontrabasovski lok je največji oziroma je najkrajši, vendar bistveno težji od vseh ostalih. Lok je pred igranjem potrebno pravilno napeti. Napetost žime kontroliramo z vijakom pri žabici. Prav tako pa je pomembno, da lok po končanem igranju vedno spustimo, da ne pride do kasnejših deformacij lesenega dela. Lok, ki je nov, ga je nujno potrebno namazati s kolofonijo. Kolofonija povzroči trenje med žimo in struno in s tem inštrument da glas. Več o kolofonijah in katere so potrebne za vaše glasbilo pa v naslednjem prispevku, ki ga bomo pripravili z ekipo Music Max. Za več informacij nas lahko kontaktirate na www.musicmax.si.